Vse vas lepo pozdravljam. Ta pogovor pripravljamo v bistvu v okviru kooperative THD, teorija humanistika družba in družboslovje, se pravčujem. In sicer predvsem tri založbe danes sodelujejo tukaj v tem predstavitvi. To so Društvo za teoretsko psihoanalizo, Kristina in Sofija. Naslov je, kot je bilo že povedano, čemu Hegel v tem bornem času, ne? Skratka, to je pač parafraza Hölderlina, Wozu Dichter in dürftiger Zeit, ne? Iz elegije Brot und Wein. S podnaslovom pogovor o akutni in kronični aktualnosti Hegelove filozofije. Zdaj bi najprej predstavil goste, verjetno jih ni treba posebej predstavljati, ampak če se v bistvu omejimo tukaj samo na ta okvir doprinosa k hegelovskim študijam, ne? Potem je Mladen Dolar nekak najbolj znan po dveh študijah, Hegelova filologija duha ena in potem so dve leti kasneje objavil samozavedanje Hegelova filologija duha dve, to sta bile leti 1990 in 1992. Ne? Letos, in to je tudi eno razlogo, zakaj se danes tukaj dobivamo, pa sta ti dve študiji doživeli ponatis z novim dodatkom v eni sami knjigi z enostavnim slovom Hegelova filologija duha. Zdaj, originalen zastavk te knjige je nekakšen poskus uprizoritve teoretskega srečanja dveh, ki mislim, da jih Dolar sam tako imenuje, dveh najtežjih mislecev Zahoda, ne? Kot bi jih ima lahko rekel, skratka Hegla in Lacana, ne? Tako da gre v bistvu za poskus, kako bi lahko prek konceptov lacanovske psihoanalize bolje razumeli tako nek neprosojen in baročen tekst, kot je to Hegelova filologija duha. In seveda ni potrebno podariti, da sta to dve študiji, oziroma zdaj je to pač ena knjiga, ob katerih je nekako rasla tudi ta mlada, naša, moja generacija. In prav ti dve knjigi sta nam takrat odpirali mogoče neke najbolj daljnosežne perspektive, znotraj katerih mislimo še danes. Ne? Zdaj, Zdravko Kobe, drugi gost, pa je spet zgolj v teh ozkih okvirih hegelovske filozofije, pač ta svoj največji prispevek slovenskemu prostoru dal s prevodoma dveh ključnih temeljnih Hegelovih del, v nekem smislu bi lahko rekel dveh od treh največjih ali dveh od štirih največjih. In sicer je že leta 1991 izšel prevod znanosti logike prvi del nauko biti, ta je že doživel ponatis leta 2001. Potem je leta 1994 sledila druga knjiga nauko bistvu, ravno letos, in to je pa drugi veliki povod za ta pogovor, pa sledi, se lahko skratka nadejamo zaključka tega mamutskega projekta, ko bo prav tako pri DTP-ju, Društvo za teoretsko psihoanalizo, išel še tretji del nauko pojmov in s tem se bo sklenil pač ta znanost logike. Ne? Obenem pa je Kobe v mestnem času, skratka leta 2013, pri založbi Kartina objavil še prevod Orisa filozofije pravice, Grundlinien der Philosophie des Rechts. Ne? Poleg tega je na temo Hegla objavil vrsto člankov in mogoče bi na tem mestu omenil predvsem spremno besedo k temu Orisu filozofije pravice z naslovom Heglova pravica o teoriji filozofske prakse, kjer je nekako ovrgu danes vse preveč ustavljeno in pavšalno prepričanje, da je pač Hegel pač filisterski konzervativni filozof in je pokazal, kako sta se Heglova pravna filozofija in predvsem njegovo politično stališče oblikovala nekako od zgodnejših, nikakor ne reakcionarnih, mogoče bolj idealističnih pozicij, do nekega preloma, ki se je morda tam med leti 1919-20 zgodil, ki morda kaže Heglovo veliko razočaranost nad celotnim političnim prizoriščem tedanje Nemčije in njegovim posledičnim distanciranjem od nekih bolj angažiranih ambicij. Ne? Tako da je recimo neka taka teza Kobetova v tem spremni besedi, da je bil Hegel nekje okoli leta 1820 iz filozofa jutranje zarje postane filozof večernega mraka, ampak to ni bil vedno. Ne? Dobar, skratka, če smo že rekli, da sta to dva velika zunanja povoda za današnji pogovor, je teh zunanjih povodov še nekaj. Ne? Skratka, letos je izšla vrsta novih izdaj Hegelovih del v slovenskem jeziku, ki jih lahko zdaj uvodoma naštejemo. Ne? Skratka, omenili smo Dolarjev komentar k fenomenologiji duha in oba Kobetova prevoda, torej predvsem ta Oris leta 2013 pri Kartini in zadnji del znanosti logike, ki bo pri Društvu za teoretsko psihoanalizo izšel. Obeno je pa ravno v tem letu 2017 išlo še nekaj velikih in pomembnih del, bodi si Hegla samega ali pa monografij o njem. Ne?
Zdaj, najprej moramo omeniti Ponatis njegove pač te zgodne mojstrovine in do danes verjetno najbolj razpite, najbolj slavne Hegelove knjige Fenomenologija duha v prevodu Božidarja Debenjaka. Ta je, mislim, da je šla leta 1998 in letos pač 19 let kasneje spet Ponatis, ker se je tako dobro prodajala. Potem DTP, Društvo za teoretsko psihoanalizo v zbirki Analekta, je letos izdala tudi tretji del Hegelovih predavanj o estetiki s podnaslovom Kiparstvo, skratka predavanje o estetiki 3 Kiparstvo. Omenili pa bi lahko še dve izdaji, monografijo Franka Rude z naslovom Hegelova Drhal in knjigo Svena Elmersa z naslovom Svoboda in ekonomija, teorija civilne družbe po Hegelu. Znotraj tega leta boste obe knjigi še išli pri založbi Sofija. Zdaj, kako sem videl na vabilu, ne, je za izhodišče toliko za predstavitev obeh gostov. Ne. Izhodišče pogovora tega danes naj bi služil Adornov stavek, da bi bilo treba plehkemu vprašanju, kaj pomeni Hegel za sedanjost, postaviti nasproti vprašanje, kaj bi naša sedanjost pomenila za Hegla. Ne? In mogoče se v tem Adornem stavku skriva določen argument, po katerem, po tem, ko se je v filozofiji zgodil Hegel, ne, na nek način ni več mogoče stopiti ven iz njega. Ne? Tako da se ne sprašujemo, kaj mi danes, kaj bi Hegel še danes nam lahko pomenil, ampak kaj mi zanj ga pomenimo, ker smo tako rekoč že znotraj njega. Ne? Tako da v nekem smislu edini način, kako umestiti Hegla v naš čas, je v tem, da pač najprej naš čas umestimo v Hegel. Ne? Tako da recimo, če si je slavno Hegel v začetku 19. stoletja že drznil nekako izklicati konc zgodovine, ne? Se seveda lahko potem upravičeno vprašamo, kaj je potem recimo ontološki status 20. stoletja ali pa tega našega začenjajočega 21. stoletja. Ne? In eden od možnih odgovorov, bolj formalno logičen, bi se lahko glasil, da ne gre enostavno za obdobje po Heglu, ampak v nekem smislu raje za čas znotraj Hegla samega. Ne? Skratka, gre za nek čas, ki se je pač po smrti Hegla hotel na vse kriplje distancirati od njega, ga nekako pustiti za sabo, ga celo pozabiti, ne? Kot nam je svetoval Deleuze, ampak vendarle se je skozi ta čas Hegel ves čas vračal skozi zadnja vrata in nam nekako kazal, da ni mogoče zasesti stališča, ki bi bilo nekako Hegelu povsem zunanje in bi se popolnoma izvilo iz njegovih krempljev. Dobro, zdaj pa recimo po tem uvodu lahko pa tukaj začnemo kar to debato in zastavimo nekaj vprašanj našima gostoma. Zdaj, glede na to, ne, da danes tukaj predstavljamo vrsto nekih ponatisov in novih objav, novih prevodov, ki zaključujejo neke stare zasnutke, ne, bi lahko rekli, da ima pač tudi da imajo tudi te slovenski heglovski projekti neko svojo časovnost, znotraj katere se je morda nekaj na novo odprlo ali pa celo spremenilo. Ne. Skratka, med leti 1990 in 92, ko ste išli Dolarjevi študiji in recimo Kobetov prvi prevod prvega dela znanosti logike in letos 2017 je preteklo recimo 25-27 let, oziroma, kot sem prej povedal, med prvo in drugo izdajo filologije pa 19 let. Ne? Zato bi recimo lahko najprej vprašali gospoda Dolarja, kako sam gleda na ta čas v luči svojega ukvarjanja s Hegelom. Ne? Oziroma bolj natančno, kako bi danes v nekem retrospektivnem pogledu ocenil svojo v tistem času zelo drzno ali pa originalno potezo, ne? Da spravi skupaj in nekako konceptualno preplete te dve ločeni znanosti, ki sta se tradicionalno mogoče celo ugibali druge, ne? Skratka filozofijo in psihoanalizo in specifično Hegla in Lacana. Ne? Skratka, tako če ga vprašam, ne? So se morda s tem srečenjem Hegla in Lacana, ki se je zgodil v teh tvojih dveh študijah, odprla neka obzorja, v katera smo mogoče še vedno ujeti. Zdaj ti pa je dobro, hvala, Jure. Najprej bi mogoče rekel tole, da usoda Heglovstva na slovenskem je zelo nenavadna. Pred letom 91, ko je šel prevod znanosti logike, prvega dela, ki ga je prevedel Zdravko, vse do takrat pravzaprav nismo imeli zares nismo imeli pravih prevodov Hegla, edini prevod, ki je obstajal še v leta 67 pri Cankarjevi založbi, en izbor iz Heglove filozofije zgodovine, zelo pogojen. Zelo nenavadno je, da pač v Sloveniji samega prevajanja Hegla se sploh
do pred 400 leti nismo resno bili. Bilo je nekaj kratkih revijalno objavljenih kosov, ampak resne knjige pravzaprav nismo imeli. In tudi, kar zadeva monografska ali bolj temeljito obravnavanje Hegla, sta konec koncev ti moji dve knjigi pred 400 letja bili prva takšna, bolj temeljita, resna monografska obdelava Hegla sploh. Kar je zelo nenavadno, konec koncev Hegel veliko ime zgodovine filozofije, lotili smo se ga pozno in k temu bi dodal, da je ta usoda Hegla in Slovenije vsega še precej nazaj, namreč Heglova družina je izvirala iz Koroške, iz tudi slovenskega govornega območja. Tam je Johannes Hegel v 16. stoletju proizvajal in prodajal kositrne izdelke. In konec 16. stoletja, v času protireformacije, so jih pregnali, ker se pač niso hoteli pokateličanic odpovedati svojemu protestantskemu prepričanju. In kot je napisal pač Cankar v Hlapcih, takrat so v naših krajih pobili polovico pametnih ljudi, druga polovica pa je zbežala. No. Heglova družina je spadala v tisto pametno polovico, ki je zbežala. Veste pa tudi, kako se nadaljuje ta Cankarjev stave v Hlapcih, kar je ostalo, je bila smrdljiva drhav. In mi smo vnuki svojih dedov. Tako da Heglova drhav, ta naslov knjiga Franka Rude, ima v teh krajih še mogoče nek čisto poseben zasuk pomeh. Skratka, Heglovo družino smo izgnali, prignali smo Hegla in to tako dobro, da tja do leta 1991 ni bilo praktično nobenega prevoda, da dela v Heglu, vsekakor gre velika zasluga profesoru Debenjaku, ki je Hegla predaval na fakulteti, katerega sem se sam pač navzel Heglovstva in ki je to in ono o tem tudi objavil in kasneje prevedel pač Fenomenologijo duha in um v zgodovini, torej predavanje o filozofiji zgodovine, ampak javnsko nenavadno, da šele pred 400 leti se je začel cel ta Heglovski udar, da se Hegel vrnil v Slovenijo, potem, ko smo ga pregnali, in to vrnil v te mire, da zdaj pravzaprav to slovensko ukvarjanje s Heglovstvom celo dobilo neko svetovno rezonanco, slavo in tako naprej, da začela Ljubljana sloveti kot nek center Heglovstva in če je Hegel zapisal neskončno sodbo Duh je kost, je neka druga varianta te neskončne sodbe se lahko glasila Hegel je Slovenec. Zdaj, kar zadeva ti dve moji knjigi izpred 400 stoletja, seveda noben avtor po 400 stoletja ni zadovoljen s svojimi starimi knjigami. Stvari, ki bi si človek želel spremeniti, ampak popravljati svoje stare knjige je neko jalovo početje. Kar bom napravil novega v Heglu, moraju objavil v novih delnih knjigah, člankih, karkoli. Tako da pač prevod izhaja nespremenjen, ne prevod, torej ti dve originalni knjigi v eni knjigi izhajata nespremenjeni. Temu sem dodal samo en dodatek, ki nekako poskuša stvari na določen način pripeljati up to date, povezati nekatere niti, ki so v knjigi navzočali. Skratka, marsikaj bi se želel spremeniti v tej knjigi. Ne bi si pa želel spremeniti svoje temeljne postavitve, zastavka, ki bi omenil Jure, ki je neka nenavadna zveza pač psihoanalize in Hegla, teh dveh stvari, ki jim poskušam ostati zvest in ki gotovo postavljata ti dve knjigi v neko zelo nenavadno luč. Ne boste našli veliko Heglovcev, ki bi bili navdušeni na psihoanalizo, ne boste našli veliko psihoanalitikov, ki bi bili navdušeni nad Heglom. Spravi, v enem in v drugem polju ti dve knjigi predstavljata določeno izjemo. To ukvarjanje z presekom med Heglom in psihoanalizo, predvsem Lacanom. In v uvodu, v prvo knjigo, je največ hude krvi razburjenja in tako naprej vzbudil stavek, s katerim se ta uvod konča, namreč, da je Hegel najboljši Lacanov učenec.
Tega mi nekako kolegi niso mogli odpustiti, slišal sem naslednjih desetletij, ne, nazaj dobil v glavo to, ma kako moreš, dogmatskost, ne vem karkoli, ne. Ampak nekako se mi zdi to še vedno zelo dobro izhodišče. Ne v tem pomenu, da bi bil Hegel preprosto lakanovec, ampak v tem pomenu, da pač zgodovina misli nikoli ne napreduje preprosto kronološko naprej, kumulativno, ampak sleherna nova misel, novi preboji na področju mišljenja, angažirajo zgodovino filozofije na določen način, nazaj ustvarijo svoje lastne predhodnike, nazaj ustvarijo tisto tradicijo, na katero se sami naslanjajo. In te tradicije ni bilo preprosto že tam, ki bi čakala samo na to, da bi se tako nadaljevala, ampak to nadaljevanje v nekem pomenu tradicijo šele ustvarja. In to velja za sleherno novo misel. To ni recimo ta pogled Lacana nekaj posebnega. Vsaka nova misel ustvari nazaj svojo tradicijo. In samo iluzija je, da je to že nekako speče čakalo na to, da pride neka prihodna doba, da to odkrila. Ki bo to odkrila. Skratka, pri tem zadnjem stavku še vedno ostajam in še vedno ostajam v tem produktivnosti na boju dveh med seboj na pogled nekompatibilnih pol, ki pa, če jo pogledamo od blizu, če se stvari temeljito lotimo, dejansko vidimo, da so preskoki med enim in drugim. Skupna mesta, presečišča, pokrivanja med enim in drugim. Da prav ta prekrivanje heterogenosti dveh različnih pol lahko sproži in lahko sprožilni moment za novo mišljenje. To je pač tisto, pri čem ostajam in kako ostajam pri tem, ker je Jure povedal že v uvodu, da če ta knjiga pomeni povratek k Heglu, to ne pomeni, da poskuša Heglu, o katerem do tedaj v Sloveniji ni bilo kaj dosti govora, odrediti svoje mesto v zgodovini, temveč kot neki veliki zgodovinski figuri, temveč prav nasprotno Heglu kot nekemu mislecu, ki nikakor ni samo zgodovinska figura, ki ima neko zelo posebno mesto v zgodovini filozofije, zapravi, nikakor ne gre za tisti tip razmišljanja, ki je prevladoval v vse po hegelovski filozofiji, ki se je skušala od Hegla tako drugače posloviti, temveč za povratek k Heglu, ki predstavlja še zdaj našo nalogo in horizont mišljenja. Toliko začne. Mogoče bi ti tukaj en podvprašanje postavil, ne, recimo, kar je mogoče zanimivo z vidika psihoanalitičnega branja Hegla je to, da recimo, kar se je po smrti Hegla zgodilo, je, da smo dobili vrsto nekih konceptov, neke recimo, kako bi rekel, samopoganjajoče krožnosti. Ne? Imamo samooplajanje kapitala pri Marksu, ne? Cirkulacijo vrednosti blag, potem imamo večno vračanje enakega pri Nietzscheju, ne? Potem gon smrti pri Freudu, pa dogodje pri Heideggerju, ne? Pa jouissance oziroma gon pri Lacanu ali pa le repetition oziroma ponovitev, ponavljanje pri Deleuzu, ne? In recimo zanimivo je, ne, da je Žižek mogoče zastavil vprašanje, ali lahko najdemo gon smrti pri Heglu. In ni popolnoma jasno, a je prišel do odgovora, si mogoče ti prišel do tega odgovora na to vprašanje. Se da po vseh teh konceptih po heglovskih, se da ti recimo podobnega najdeti pri Heglu? Iz psihoanalitične perspektive recimo bi se verjetno to dal odgovoriti. Skratka, odločil si se, da kar pridemo v naj... Mogoče bi pravil, da zdravko še prepovedal. Pa pustimo to, če bo mogoče čas na koncu, pa smo danes malo bolj pač usmerjeni na slovenski prostor in recimo, da bi podobno vprašanje lahko zastavili tudi gospodu Kobetu. Tudi pri njemu je ne, med prevodom prvega in tretjega dela znanosti logike, se pravičujem s to vprašanje, minilo 26 let, kar seveda pomeni, da lahko sedaj na to neko upravljeno delo pogledamo z neke nove perspektive, recimo kot pred 10 leti. Ne? In zdaj te vprašam, ne, se ti zdi, da je pri prevajanju ta čas, ki je pretekel vmes, vendarle naredil svoje oziroma kakorkoli spremenil tvoje stališče do Hegla. Oziroma se ti zdi, da se je ob prevajanju prvih dveh delov znanosti logike v tebi kot prevajalcu in obenem kot tudi
kot filozofu in piscu o Hegelu zastavljala, so se zastavljala določena vprašanja, na katera je odgovoril šele potem ta tretji del, ne, nauko pojem, oziroma katera je po tvojem mnenju tista obljuba, ki jo Hegel da mogoče na začetku znanosti logike in je potem izpolni šele v tem zadnjem, tretjem delu. No, če kaj o tem loku poveš mogoče. Ok, začnimo z lokom, ker ti ste spet na koncu. So težka vprašanja. Časovne so lažja, se pravi, prvi del znanosti logike je šel leta 91, tretji del je zdaj tudi 7 leta 2017. To je 26 let in 26 let je kar neko obdobje. V teh 26 letih natanko ustreza razponu, ki sega od prve izdaje kritike čistega uma leta 1781 do Hegelove fenomenologije duha leta 1807. Torej, govorimo zdaj o nekem obdobju, ki ustreza obdobju od Kanta do Hegla. In če zdaj citiram nekoga drugega, Försterja, pravi, da je to obdobje, ki zajema celotno zgodovino filozofije. Po njegovem se je filozofija začela leta 1781, Kant pravi tedaj, da je šele s tem vprašanjem, kako so možne a priorne sintetične sodbe oziroma na kakšen način se lahko pojmi čistega uma nanašajo na objekte, se filozofija šele začela. Preden niso odkrili tega vprašanja, sploh filozofije v pravem pomenu ni bilo. Na drugem koncu pa leta 1806 Hegel na predavanjih iz zgodovine filozofije pravi nekako tako, da se je filozofija zdaj, se pravi mislil je z njim, z Hegelom, ki je končno pač postavil na utemelju vednost, filozofija končala. Tako da govoriti o 25-ih, 26-ih letih je v resnici precej nevarno, marsikaj se zgodi. In tudi v teh 26-ih letih se je zgodilo. Mladen je govoril o tem, kako nenavadno, da se je Hegel šele po dolgem času začel resno študirati in prevajati v slovenskem prostoru, da pred tem praktično ni bilo nobenih drugih prevodov razen ekstertov iz, spet zanimivo, predavanj iz filozofije, zgodovine, torej iz nekega razmeroma obstranskega področja, pa še to ne iz, izpod njegovega peresa samega. Ampak v resnici je treba ugotoviti, da to ni posebnost Hegla v slovenskem prostoru, ampak posebnost, recimo temu, velikih, največjih filozofov, nasploh, torej filozofov od Kanta do Hegla. Če pogledamo, kaj je bilo leta 1791, zdaj, če pogledamo nazaj, se zgrozimo. 1991, ja. V resnici je izjemno nenavadno. Od Kanta so bila prevedena prolegomena, prevedel Levrat, če se ne motim, v 60-ih letih, in pa dve razpravi. Ena je o večnem miru, če se ne motim, in druga je spet razmeroma nepomembna in druga izjemno nenavadna razprava o lepem in vzvišenem iz njegovega predkritičnega obdobja. Povedano drugače, imeli smo dva mala prevoda, oziroma dva prevoda manjših spisov. In isto velja za Hegla, isto velja za Schellinga, isto velja za Fichteja. Z Schellinga ni bilo, bili so izdani izbrani spisi, kar je spet indikativno. Ne? Dela so se izdajala kot ekscerpt za domačo rabo, lahko je brzo, pa pogledamo, katera so najpomembnejše izdelki, pa bomo nekaj prevedli za to, da se tudi slovenski bralec seznani za tem. In isto velja za Fichteja. Povedano drugače, nobenega leta 1791, 1991, nobenega od resnih velikih filozofskih del z obdobja nemške klasične filozofije v slovenskem prostoru nismo imeli. Tako da lahko rečemo zdaj, po 26 letih, dobro, upam, da se zadeva ni končala, tako kot pravi Förster, ampak vendarle se mi zdi, da je velik del referenčne literature, vsaj od Kanta, kjer imamo
tri kritike prevedene. Schillinga, ker imamo sistem transcendentalnega idealizma in nekaj drugih spisov, nazadnje tudi njegovih zgodnejših spisov pred kratkim. Pa zdaj Hegla, kjer so tri od štirih velikih njegovih del prevedena. To, kar manjka, je morda Fichte in tukaj bo treba nekaj narediti verjetno v prihodnem. A ne samo to, začeli so se pojavljati tudi samostojne študije, Mladenova gotovo, in tudi prevodi sekundarne, dobro, nekaterih manjših avtorjev, recimo Jakobija, kar je treba povedati, in tudi sekundarne literature, recimo Frank o Schillingu, Honet o ponovni reaktualizaciji Hegla in podobno, ne nazadnje Fischbacha, Rude. Skratka, zdaj imamo končno neko gotovo kritično maso za to, da se lahko obdobje nemške klasične filozofije resno obdeluje, študira, tako kot se raziskuje, tako kot se to počne posod, tudi v slovenskem prostoru. Zdaj, morda, zakaj se to ni zgodilo prej? Mislim, da so razlogi dovolj jasni, verjetno je preprosto manjkala kritična masa, verjetno je preprosto celo manjkalo samostojno področje za obdelavo filozofije, ki je razen marksizma in zanimivo Nietzscheja, če se prav spomnim, referenčna dela niso bila prevedena oziroma so bila v kosih in na način, ki preprosto ne dosega znanstvenih standardov današnjih izdaj, kar recimo lahko da velja za grško filozofijo v Sovretovem prevodu, kljub vsem zaslugam in podobno. Ampak zdi se mi pa, da smo zdaj prišli v nekem, da smo prišli zdaj v neko drugo obdobje, zdaj za nazaj bomo lahko rekli, da smo morda imeli srečo, da smo prišli še dovolj zgodaj in ne prepozno, da je nekaj takega, kot je prevajalska in raziskovalna dejavnost v slovenskem jeziku, filozofska raziskovalna dejavnost v slovenskem jeziku sploh možna. Zakaj govorim, zakaj to omenjam? Zaradi tega, ker prihaja do premika v pozicioniranju jezikov nasploh. Ne samo pri nas, tudi v večjih okoljih, in tukaj govorimo o okoljih, kot je nemško okolje, pazite, nemško okolje, prihaja do nečesa, kar se imenuje nova vernakularizacija, revernakularizacija. Povedano drugače, da se ponovno spostavlja hierarhija med jeziki, tako kot je bila nekoč med latinščino, jezikom obče kulture in lokalnimi jeziki. Latinščina je bila jezik oblasti in znanosti, medtem ko so bili lokalni jeziki seveda jeziki ljudstva in primerni za to, da se sprehajaš po ulicah, govoriš z ljudmi, tudi doma in podobno. Ampak čim gre za res, se je pa govorilo po latinsko. In mislim, da se nekaj podobnega dogaja danes. Čim gre za res, se govori angleško. Na ravni oblastnih izvajanja oblasti in zanimivo tudi na drugih področjih kulture, vključno s področji filozofije. Dan danes smo prišli tako daleč, da angleščina postaja tako razširjena, da ne deluje več kot tuji jezik. Povedano drugače, prevzema podobno vlogo, kot jo je imela nekoč v našem prostoru verjetno nemščina. Ne? Da govorci slovenščine angleščine ne berejo več kot tujega jezika, ki se ga je treba naučiti, ampak kot jezik, ki tvori del njihovega vsakdanjega okolja. In zdaj se dogaja to, da se bere literatura v angleščini in ne v prevodu, in celo raje se berejo angleški avtori v angleščini kot slovenski avtori v slovenščini, in korak naprej, isto velja tudi za filozofijo. Skratka, dosti krat se dogaja, da se tudi filozofski avtori dan danes berejo v angleščini. Na srečo prevodi v angleščino postajajo boljši, tudi kar se tiče Kanta in Hegla, kar mene zanima.
Vendarle se mi zdi še zmeraj to nenavaden pojav, ki ga je pa treba vzeti na znanje in jaz mislim, da bo tukaj potrebna, skratka, zastaviti se je treba vprašanje, kako odreagirati, kako se odzvati na ta pojav. S tem nočem, recimo, se pritoževati, jamrati ali kaj podobnega, samo ugotavljam in če se tukaj, če tega ne bomo vzeli na znanje, se bo še zmeraj, oziroma se bo to, ta pojav toliko lažje in še hitreje razširil. Povedano drugače, če ne bi začeli prevajati teh avtorjev leta 1991, ampak bi jih začeli danes, je povsem možno, da jih nikoli ne bi prevedli. Za tiste, ki to počnemo danes, pa to pomeni, da se po mojem vendarle moramo zavedati tega, da je zelo možno, da je to edini prevod v ta jezik, da drugega ne bo, kar pomeni neko dodatno, po mojem, odgovornost za to, da se to delo napravi tako, kot se spodobi. Glede, zdaj, če bi naredil marsik, če bi kaj spremenil v svojem prevodu, sem našel kakšne odgovore, ki sem omenil, si zastavil? Če lahko, enkrat si mi omenil, da se ti je nekaj izpolnilo v tretjem delu, kar si pričakoval, da se ti bo na to bolj hotel jati. Ne, če bi kaj spremenil. No, tudi bi kaj spremenil, seveda, nenehno spremenjam. A se mi je kaj odprlo v prevajanju tretje knjige Znanosti logike? Ja, jaz mislim, da ja. Jaz mislim, da je... V resnici je tretja knjiga Znanosti logike, če zdaj zelo na hitro, tista knjiga, ki se najmanj bere in se spet začenja brati šele v zadnjem času. Avtor je sicer star in znan, povsod je obravnavan, njegove knjige niso prepovedane, ni se treba skloniti pod pult za to, da bi prišli do njih, a tako kot je za knjige knjižnica mesto, v katerem se najbolje skrijejo, tako je tudi misel, tako je tudi knjiga, mesto, v kateri se misel najbolj skrije. In mislim, da je neka napaka v tem, da se, kot se delal Hegel sam norca, da se filozofija rada dogaja in knjige rada berejo preko povzetkov in uvodov. Pri Hegelu to morda sicer ne velja v tolikšni meri, ampak težava je vendarle v tem, da se analize dostikrat zaustavijo pri prvih velikih vprašanjih. Če pogledamo znanost, če pogledamo fenomenologijo duha, se je največ črnila prelilo ob dveh vprašanjih. Eno je čutna gotovost, se pravi tole in mnenje. Na eni strani, ker je prav prva figura, prva podoba naravne zavesti znotraj fenomenologije duha in potem pri gospodarju in hlapcu. Skratka, nekaj, kar se nahaja dobesedno na samem začetku, v prvi petini, če ne celo manj celotnega dela, da niti ne omenjamo v tem primeru predgovora in uvoda, kar je kategorija zase. Enako je tudi pri znanosti logike. Večinoma se obravnava prva knjiga, če tudi se v splošnem vsi, ki to počnemo, pravzaprav ja, strinjamo, da prva knjiga je šele začetek, ampak kljub temu, da se vsi strinjamo, da bit, nič, postajanje niso najbogatejše kategorije, nasprotno, vsi bomo rekli, to so najrevnejše kategorije, se največkrat zaustavimo ravno pri njih. Tako da do druge knjige, zlasti pa do tretje knjige zelo redko pridemo. Moram pa reči, da še zlasti zdaj, ko sem to prevajal, je dejansko, dobro, vse obljube niso izpolnjene zaradi tega, ker se mi zdi, da tudi sam Hegel ni prišel do konca v odnosu do sebe, a vendarle tam so stvari, za katere je naravnost nenavadno, kako to, da so bile toliko časa neopažene. Morda bi samo še pa ne bom razkril, kaj je, zato da boste vzeli v roke. Samo še nekaj v zvezi z, kaj se je zgodilo v 25-ih letih, 26-ih letih v recepciji Hegla. Jaz mislim, da dvoje, tako pri nas kot v svetu. Eno je to, da je neprimerno teže blefirati, kot je bilo
to mogoče 25 let nazaj, ko je bil Hegel, Kant manj, ne? Ampak Hegel vendarle neka po eni strani vse prisotno geslo, a po drugi strani vendarle floskula, ki se je redko primerjalo z tekstom samim. Lep primer, po mojem še zmeraj, največji primer in eno od nenavadnih epizod zgodovine filozofije je Koževovo branje. Tega danes preprosto ni več mogoče, zaradi tega, ker so se izdaje toliko izboljšale, sekundarna literatura toliko namnožila in tudi raven debate je toliko dvignil, da morda celo dosega tisto, kar se je dogajalo v Heglovem času, ki je bil mimo grede glede tega izjemno, izjemno vredno vsega občudovanja. In drugo, povezano s tem je to, da je po mojem prišlo do nekega premika poudarka. Ne? Če je bil Hegel predtem bran nekako v navezavi, v znamenju Marksa dostikrat, ne? In zaradi tega filozofija zgodovine ni naključje, da je v slovenskem prostoru prvi prevod bil narejen kot ekscerpt iz predavanja filozofije zgodovine in preko tega deloma tudi pravna filozofija, filozofija pravice zaradi tega, ker jo je obravnaval Marx in fenomenologija duha spet skozi optiko Koževovega branja kot pot emancipacije, kot zgodba o tem, kako hlapec končno uveljavi pridobi svojo svobodo. Mislim, da je prišlo do premika v tem, da se danes veliko bolj resno jemlje, kot se je tedaj znanost logike in se smatra, da je vendarle to delo ne samo kot komentar k fenomenologiji duha, ravno nasprotno, ampak delo, ki ga je absolutno treba brati samo zase. No, zdaj, ko smo videli, se je očitno spostavilo polje, predvsem v Sloveniji, pa tudi na svetu se je zadnjih 25 let kaj spremenilo. Zdaj prav velik časa nam še ni več ostalo, ampak če smo recimo v tem prvem delu se posvetili predvsem, kako bi rekel, načinu razvoja Hegelovskih študij v Sloveniji v tem obdobju, ne, bi se pa mogoče zdaj od Slovenije pač premaknili k Heglu samo, ne. Skratka, mogoče bi se v tem drugem sklopu dotaknili zdaj prav Hegla kot neke posebnosti v zgodovini. Ne? Naslov današnjega pogovora je vendarle, čemu Hegel, ne? Čemu Hegel v tem bornem času. Skratka, Mata je morda vidva kakšno idejo, po čem Heglu, da zdaj pa res tudi nasplošno tako zgodovinsko odgovorimo, ne? Vendarle pripada neka izstopajoča, izjemna vloga v zgodovini filozofije. Ne? Recimo, če pogledamo to zgodovino, ne, Hegel še danes v teh zelo pavšalnih sodbah za nazaj predstavlja neko točko obrata ali pa preloma velikega. Ne. Tako da se ga zelo tako posplošeno jemlje za zadnjega metafizika, zadnjega idealista, zadnjega teologa filozofije, celo scholastika, zadnjega šolskega filozofa, zadnjega akademskega, sistematičnega misleca, ne, poslednjega, ki je napisal tist veliki sistem, enciklopedijo in tako naprej. Ne. Po drugi strani pa kje tudi najdemo tako bolj sporadične sodbe, ne? Tukaj pa je Hegel prvi pravi modernist, ne? Sicer teh modernistov je veliko, ne? Ampak ali pa nekdo vidi v njemu prvega velikega sociologa filozofije, morda, ne? Celo prvega psihoanalitika. Ne? Skratka, vprašanje bi bilo mogoče, mislim, da bomo s tem potem tudi mogli končati počas, kakšnih 15 minut če imamo, kaj je tisto, kar mogoče Hegla dela tako posebnega, odkot ta njegova mogoče skoraj demonična prezenca, ki še do danes tako polarizira, ne? Oziroma v čem molivan iz zgodovine kot nek zelo irreduktibilni dogodek, pa mogoče. Ja, mogoče bi najprej vseeno par besed dodal k Zdravku in temu, kar si prej navrgl. Najprej glede Koževa. Ne? V Franciji se je takšna hegelovska renesansa zgodila v 30-ih letih s Koževovimi predavanji, ki so bila fulgurantna, ognjevita, kot strela, nenadoma so se dogajale na veliko svetovno-zgodovinske reči in cela mlada generacija francoskih intelektualcev, od Sartra do Lacana do Merleau-Pontyja do vseh mogočih, so bataja, so sedeli na Koževovih predavanjih, so bili od njih neverjetno aficirani. In Lacan je pač
izjemen v tej strukturistični generaciji, da ravno zaradi svoje zavezanosti k Oževu nikoli ni bil anti-Heglovec, kot recimo Derrida ali pa Foucault ali pa Deleuze. In skozi Oževo branje Dialektike gospodarja in hlapca je prišel do nekih svojih zelo temeljnih konceptov. In popolnoma se seveda strinjam z Zdravkotom, da gre za neko interpretacijo, ki v današnjih časih ne bila več možna, ker pač ne bi veljala za kompetentno interpretacijo Hegla. Je zelo lahko inspirativna, velikopotezna in tako naprej, ampak dejansko tako svobodno in grobo obravnava podlago, na katero se sklicuje fenomenologijo duha, da ne moremo imeti za pač dobro interpretacijo. Čeprav v zgodovini filozofije je mogoče kaj, kar je bolj, utegne biti bolj zanimivo kot adekvatna interpretacija. Samo adekvatna interpretacija nikoli ni bila dovolj za misel. Ne? K temu se vračam zato, ker je neka osnovna teza te moje knjige o Heglu, ki je skušal pač povezati psihoanalizo in Hegla, Hegla in Lacana, v tem, da poskušam spostaviti neko popolnoma drugačno zvezo med Heglem in psihoanalizo, kot je zveza preko Kožera, kot je tista historična povezava, na katero s katero je bil sam Lacan tako globoko zaznamovan. Skratka, ne glede na to, da se mi zdi Koževa interpretacija zgrešena in ne glede na to, da je Lacan celo življenje pravzaprav vedno bral Hegla samo skozi Koževa in nikoli ni videl preko tega okvira, se mi zdi, da je treba najti ravno nek popolnoma drugačen vzgib polje srečanja, ki sega preko Koževovskega okvira. To je mogoče osnovni sestavek, to dodajam k temu ponatisu svoje knjige. Zdaj, dobro, k ponavljanju, nagovno smrti in tako naprej, ne vem, če bomo prišli do tega, mogoče za zdaj spustim to in se nekako, če se vrnem k temu vprašanju, ki si ga postavil kot izhodišče. Decembra 1817 je Hegel dobil povabilo, da postane profesor na Humboldtovi univerzi. In Humboldtova univerza, mislim, to je nek ikoničen trenutek, ker Humboldtova univerza je nastala potem, ko so te napoleonske vojne, pruski poraz proti Napoleonu in tako naprej, in fenomenologija duha je nastajala pač v noči jenske bitke, na ozadju kanonskih kanonov, ki so se stišali, kanonskih strelov. Skratka, pruski poraz je takrat povzročil tudi razpad univerzitetnega sistema in poklicali so Humboldta, da je ustanovil pač novo univerzo v Berlinu. In Humboldtova univerza je pomembna toliko, ker je prva moderna univerza. V resnici je prva univerza, ki je nastala po francoski revoluciji na popolnoma modernih temeljih iz nič. Vse univerze, ki so takrat obstajale, so imele svoje poreklo pač nazaj v srednjem veku, so bile pač neke tradicionalne institucije, ki jih je potem potrebno reformirati. Humboldtova univerza je postavila paradigmo tega, kaj naj pomeni moderna univerza. In če Lacan uporablja malo masivno ta izraz univerzitetni diskurs, evo, univerzitetni diskurs se je spostavil s Humboldtovo univerzo. To je bil standard univerzitetnega diskurza od tam leta 1811 je bila ustanovljena, leta 1818 je prišel Hegel v bistvu kot prvi veliki filozof na Humboldtovo univerzo. Ne? Ta trenutek, ta moment, historični moment, podarjam zaradi tega, ker, kot si je rekel, Hegel velja za zadnjega metafizika, zadnjega, reče se, evropska metafizika od Platona do Hegla. Evo, s Heglom dosegla svoje. Zato on konec in Hegel je sam razglasil konec filozofije takšne, kot se je takrat dogajala. In zadnji veliki metafizik, evo, stopi kot prvi profesor na prvo moderno univerzo. Mislim, v tem je nek historična vrednost tega trenutka. Spravi, stopi v območje tega, kar se danes imenuje univerzitetni diskurs. Ampak stopi v to območje ne tako, da bi prišlo do srečnega srečanja in ujemanja med zadnjim velikim metafizikom in začetkom moderne univerze, ampak je prvo nasprotno, Hegel na zadnji postal Hegel, ki je bil celo življenje univerzitetni profesor, ki velja za paradigmo univerzitetnega profesora po svojem habitusu.
je nazadnje postal tisto, če se ravno univerzitetni diskurs ni mogel požreti. Ker ni mogel prebaviti, ker ni mogel vzeti za svoje, ker ni mogel vzeti za svojo paradigmo, kaj ti nekdo, ki konec koncev postavi najvišjo ambicijo filozofije, spravi absolutno vednost, ne more stopiti v moč univerzitetnega diskurza. V univerzitetnem diskurzu se vsaka vednost miri po svojih zaslugah za in proti, poglejmo eno teorijo, poglejmo drugo teorijo, deloma imajo eni prav, deloma imajo drugi prav, poglejmo kriterije veljavnosti, poglejmo eksperimentalno preverljivost, skratka, to so kriteriji, neutralni. Neutralizacija vednosti je tisto, kar nosi pa celoten univerzitetni diskurs. Če nekdo postavi ambicijo absolutne vednosti, je to nekaj, kar pač v ta moderni čas ne more stopiti. Ne? In vzamem pač to malo kot hitro izhodišče, ambicija absolutne vednosti, ne kot tisto, in tukaj je zdaj zastavek vsega tega vračanja Hegelu, kar je tako strašno zastarelo in je bilo mogoče formulirati samo v nekem davno minulem času, danes smo se od tega postavili, hvala Bogu, metafizika je mimo, ne? Ampak prvo nasprotno kot neko ambicijo, nek program, program mišljenja, zahteva mišljenja, ki je treba rešiti, predstaviti, postaviti, znova postaviti v današnjem času. Ne postaviti Hegla kot historično figuro, ki je v nekem trenutku pač s tem je konec, s absolutno vednostjo in metafiziko. In od tod ta, recimo, prva velika posebnost Hegla, nekoga zadnjega metafizika, ki je utemeljil moderno dobo, hkrati pa v njej obveljal kot tujek. In tisto, kar je tuje tem moderni dobi, če je opredelil univerzitetni diskurs, je tisto, kar je nemara v Hegelu najbolj aktualno. Na hitro. Mogoče še ti? Komentar, govorimo o izjemni vlogi Hegla v zgodovini. Če se vrnemo nazaj, ne bomo rekli, kaj smo mi za Hegla, tokrat bomo vendarle se vprašali, kaj je Hegel za nas, zakaj mislim, da je Hegel za nas, še zmeraj za nas in morda ravno za nas tako izjemen. Seveda je veliki, eden od tistih, od katerih se ne bomo nikoli mogli posloviti, ne bomo smeli posloviti, a vendarle zdi se mi, da imamo prav posebno razmerje do Hegla. Zakaj? Zaradi tega, ker je čas, v katerem se nahajamo, po mojem strukturno repriza tistega časa v nekem smislu. Se navezujem na to, kar si rekel. Namreč mislim, da tisto, kar je zaznamovalo Heglovo obdobje in odgovor na kar je pravzaprav Hegel postal Hegel, seveda v okviru tistega kolektivnega intelekta, ki se je vzpostavil tedaj, je spor med, dobro, če hočeš, vednostjo in verovanjem, spor o spinozizmu, spor med razumom in tistim, kar mu je drugo, spor med filozofijo in antifilozofijo. In Hegel je nekdo, ki je prišel pač po tistem, ko je ta spor izbruhnil, ki je pripoznal veljavnost proti argumentov, proti stališču filozofije, vendar ni bil zadovoljen z hitrim odgovorom, ki je bil bodisi, ker jim je filozofija trčila ob svoje meje, ker je mišljenje trčilo ob svoje meje, je treba se bodisi odpovedati mišljenju, bodisi razviti neko drugačno, nediskurzivno, nerazumsko mišljenje, kar bi lahko sedaj označili za romantiko. Hegel je nekdo, ki je kritiko razuma vzel nase in preko tega poskušal, ni se pa odpovedal pretenzijam razuma in namesto tega poskušal razviti drugačen tip pojmovnosti. Mislim, da smo v sodobnem času pravzaprav v podobnem položaju, kjer imamo spet boj med filozofijo in antifilozofijo, tako da imamo reprizo, ponovitev spora v spinozizmu, s tem, da se ta repriza spora o spinozizmu je dogajala dolgo časa kot nekakšen spor o Heglovstvu, ker je mesto, ki ga je predtem zastopal in igral, zasedal Spinoza, prevzel Hegel. Tako da to, kar je bila nekoč, ne vem, antifilozofija v podobi ali Jakobija ali romantike, je sedaj prišlo v obliki najrazličnejših
antifilozofskih diskurzov, postmodernizma nasploh ali preprosto odpovedi mišljenju, se pravi novega obskurantizma. In mislim, da se je v teh okoliščinah, zaradi tega, ker se nahajamo v podobnih okoliščinah, kot se je nahajal Hegel, Hegel za nas toliko bliži. In mislim, da tisto, kar kaže dejstvo, da smo se znašli v podobnem položaju, je ali izraz tega, da je Hegel ni upravil svoje naloge, skratka, da je odgovor, ki ga je ponudil Hegel, kaj ti treba je reči, odgovor je odgovor, ki se giblja na zelo tanki ravni, ki hitro pelje, skratka, hitro omogoča zdrse. Ne? Torej, ali Hegelov odgovor sam ni dovolj močen in morda na nekaterih mestih gotovo to drži, ali pa, tukaj pa zdaj pride do drugega obrata, mi nismo dovolj močni v odnosu do njega. Namreč, še zmeraj, jaz mislim, da je tisto, kar je treba narediti, preprosto poskušati ponoviti Hegelovo gesto in mislim, da je najbolje narediti na ta način, da mislimo skupaj z Hegelom. Mislim, da je tukaj Hegel še zmeraj najboljši vodnik.